Kristus, ob tvojem rojstvu sanjali znanja bi mir ljudem na zemlji. Zato ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi v mirni vodi popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraduješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. V težkih časih druge svetovne vojne so se v Rovtah poenotili in naredili nekaj enkratnega. 5. novembra 1944 so blagoslovili kapelo kot spomenik vsem umrli v prvi in do takrat znani žrtva druge svetovne vojne. Niso jih delili na vaše in naše, tako enotni kot narod smo bili tudi konec leta 1990 na plebiscitu. V spomin na 26. decembra 1990 bo na Lešah plapolala slovenska zastava, ki smo jo danes blagoslovili. Da pa na Lešah ne bo visel lep kos blaga, si oznamljen miru sprave, med seboj podajmo drugemu roke. Thank you.